Prišli so, ko sem jih vprašala, imate uradno vabilo, ga niso imeli, sprašam, a ste nalog nimate, potem smo jih, vse ste videli, v Zuni sprejeli, ne, pač kar tako nenapovedano, tudi mi smo zelo šokirani, vsi veste, da smo zdaj pred volitvami, da se bi mogli vsi skupaj ukvarjati, kako pomagati Sloveniji, mi imamo pa kar naprej neki enkrat kriminalisti, to za Facebook, ko je odprto omrežje, smo bili zaprepaščeni, ko sem jih vprašala, boste kaj več povedali, so me pa obrnili na tiskovnega predstavnika policije. In ko sem rekla, in to je to, in kako vi, so mi potem še dodali to, kar sem bila zelo zaprepaščena, delamo tisto, kar dobimo na mizo, oziroma kar nam je naročeno. Takrat je meni bilo dost veliko stvari jasnih in verjamem, da bo to tudi slovenski javnosti. Skratka, mi se pač očitno bomo mogli ukvarjati vsem drugim, s tem, da nas bojo probali prezaposliti z drugimi stvarmi, ostale bojo pa težave, ki so bolj pomembne ta trenutek za Slovenijo. Pa ste že govorili s tem tiskovnim predstavnikom? Ne, ker je to bilo, vse ste jih kar slišali in videli. Ravno so odšli, niti še se moramo obrniti in zadeve seveda pojasniti. Verjetno se gospoda niste niti še vrnili od tam, odkoder sta prišla. Okay.